Grad Bogenšperk iz leta v leto postaja vse bolj prepoznaven v širši okolici in na tujem. Vez z ruskim veleposlaništvom v Sloveniji, ki se je spletla v lanskem letu, je v samem začetku dala prve sadove. Postavitev kipa Davorinu Hostniku v Šmartnem pri Litiji in otvoritev rusko-slovenskega centra na gradu Bogenšperk. Prvi dogodek je bil izjemnega pomena, saj se je odkritja kipa udeležil ruski zunanji minister Sergej Lavrov. S polnim zagonom pa je zaživel tudi center na Bogenšperku. Letošnje poletje je korona kriza sicer okrnila program prireditev, kljub temu pa se je zvrstilo nekaj odmevnih dogodkov. Res je, korona nam v tem primeru ne more do živega in tukaj se še enkrat kaže smelost tega našega partnerstva in skupnega projekta. Lahko samo še potrdim še enkrat, da nam je ruska stran v celoti, če se smem tako izraziti, zvesta in vse projekte, ki smo si jih za letošnje leto začrtali, smo zaenkrat tudi v celoti uspeli realizirati. Lahko rečemo ja, da ni nevarnosti, prvič zaradi tega, ker striktno upoštevamo vse predpise, ki jih je sprejel NIJZ. Po drugi strani pa seveda nam je sama pandemija, ki je bila razglašena v mesecu marcu, prinesla velik izpad samega obiska gradu, tudi določene dejavnosti ne moremo, dogodke, prireditve, protokole ne moremo normalno izvajati, tako da je letošnji upad obiska na gradu, govorim v samem gradu, kar do 80%. Predvsem lahko povem to, da sem izjemno vesel nadaljevanja našega sodelovanja, govorim kot sodelovanja občine, kraja Šmartno, nenazadnje tudi Bogenšperka z gospodom Nikolajem Mašukovim. Ko sva se spoznala sva se pa v sklopu projekta ureditve trga v Šmartnem in postavitve spomenika doprsnega kipa Davorina Hostnika, katerega avtor je on, sva si dala obvezo oziroma jaz sem najprej podal predlog, ki ga je umetnik takoj sprejel, da letos kip, naslednje leto slikarska razstava. In slednja bo čez nekaj trenutkov oziroma minut tudi uradno odprta. V okviru dobrega sodelovanja je bila v Grajski galeriji otvoritev razstave likovnih del Nikolaja Mašukova. Po rodu je Rus, ki je pred dobrimi 25 leti prišel v Slovenijo in tukaj tudi ostal. Je avtor kipa Davorina Hostnika, s tem pa se je tudi začelo sodelovanje z občino Šmartno pri Litiji in javnim zavodom Bogenšperk. Eno leto, mogoče leta pa pol nazaj, когда меня понудили наредить кипарский дел за вспоминник Davorina Hostnika. И то je trajalo, не вем, приближено nekih 3-4-5 месяцев. И tako dosta lepo sodelovali с Šmartno pri Litiji, с общиной. И kasneje tako предлагали tukaj narediti razstavu. И вся stvar еще повязана с русским велепосланništvom. И mogoče moja zgodba življenjska tu tudi na neki način podobna zgodbi Davorina Hostnika. И zdaj, to je первый дел той моей вечей расставы «Бой именовался Сапотники». Поглядите, я живу в Словении уже вечем 20 лет, и в Словению руку на сердце пришел абсолютно по наключу, то есть плохо не мыслил, да бом живел в Словении. Нас повабила Люблянская галерея первично 3 месяца делать за ту галерею, потом еще всю стварь они подальшили еще на 3 месяца, потом еще на 3 месяца. И kasneje вся стварь тако потягнулась, и zdaj že 25 лет tukaj živim v Sloveniji, делаю и zelo zadovoljen с людьми, околем и почутим себе ко словенец. Mogoče ко словенец, та, что говори неправильно в словенском, в словенщине.
Сопутники, то и первый дел вечи Раставы, моей симфонии, та, что именуется «Четыре сенца ладьи». И сопутники, то и двойственность система бинарности, повязанная с системой мироздания, и то есть значительный мощный механизм в свете, в физикальном пойме и таком ментальном пойме. И чистая наставна, че вам повем, да, мошка и женска, то и тут система бинарности, и чем мы поглядим, весь свет только округ нас догает на земле, сграена по системе бинарности, ампак весоле наистый начин, вся стварь повязана тут с бинарностью. И в моем пойме, чебы в социальную жизнь в нашей правила бинарности, двойственности, двойственное равновесие, то в социальном живлении было бы намного более легко и проще жить людям. Kakšni so vaši načrti? Поглядите, я здaj tako кончую свой четвертый дел. Он бо именовался «Эквилибриум», то есть система равновесия. Другаче мы с господом Петром поговаривали, да, наследнее лето, че все бо в реду, и свет бо приживел все коронавирусы, и те догаяния только округ нас догает. Могуче бо наследнее Растава пассио, только на Богеншперку. Prijateljske vezi med ruskim veleposlaništvom in občino Šmartno pri Litiji se razvijajo in dajejo sadove. Zaenkrat gre za projekte z področja kulture, vendar pa so vsi, ki v tej zgodbi sodelujejo, prepričani, da se bodo rezultati kmalu odražali tudi na gospodarskem področju. No, s samim rusko-slovenskim sodelovanjem, še posebej na kulturnem področju, smo zelo zadovoljni. Zelo smo zadovoljni tudi s tem, da je zaživel tale projekt rusko-slovenskega centra tu na Bogenšperku, kar celo v letošnjem letu, ki je zelo specifično zaradi epidemije COVID-19, imamo že drug dogodek ob upoštevanju vseh pravil, ampak vseeno, vsaj v neki obliki druženja ljudi osebno je zelo pomembno, tudi zelo pomembno za kulturne dejavnosti. In razmišljamo o tem, kako bi tudi naprej razvijali ta center Hostnika kot center rusko-slovenskega kulturnega sodelovanja. Seveda zelo nas veseli, da eden od prvih dogodkov, ki je močno povezan z nastajanjem samega centra, je razstava Nikolaja Mašukova, ki je zelo aktivno sodeloval v tem celotnem našem projektu, ki je bil avtor spomenika Davorina Hostnika v Šmartnem, tako da samo pozdravljamo vse te dogodke. Ja, glede na vse dogajanja, ki so povezane seveda z vsemi temi problemi v zvezi z varnostjo in seveda zdravje, ki je na prvem mestu, seveda poskušamo v okviru tega narediti maksimalno lepe in zanimive dogodke. Kar nekaj se jih je zvrstilo, jaz upam, da se jih bo še nekaj, kljub nekaterim omejitvam. Žal so nam nekateri dogodki tudi so se morali prestaviti oziroma so bili odpovedani, ampak verjamem, da bomo s časoma vse skupaj nadoknadili in pripeljali utrip Bogenšperka, tako kot smo se ga v bistvu že eno leto nazaj že začutili in bi si ga želeli, da se ta utrip dogaja še tako naprej. Pomembno pa je tudi to, da tole rusko-slovensko šmarsko sodelovanje teče. Ja, poglejte, en ta dogodek je tudi ta razstava, sicer je bila planirana že mnogo prej, ampak sem vesel, da je do tega prišlo. Gospod Mašukov je seveda avtor kipa Davorina Hostnika in s tem, bom rekel, povezan Šmartnim, bom rekel, neposredno. In danes bomo pa seveda odkrivali njegova dela, kar se slikarstva tiče.